Živijo, jaz sem tu Led Team. Naslednja vaja, ki bo ostalo izvajala, je v pogib polena leže in sicer vaja namenjena za zadnjo stegensko mišico in lepo ritmo. Se izvaja v nekje 4 serijah, 10 do 15 ponovitev, v zelo počasnem ritmu in kontrolirano. Hvala, Sara. Torej, to je bila naša vaja za zadnjo stegensko mišico.